kam bo šla ta barka, a ne? Zdaj ti praviš, golob ne bo odstopil. Kaj pa, če se njemu kar naenkrat poči no, film? No, seveda, on je... Jaz tega ne bi izključil tako. Tudi, on je tudi nepredvidljiv, ne? Ja. Ampak kolikor kaže, ne, kolikor se spogovarjam z ljudmi, ki ga poznajo, pravijo, da je on dosti trmas, da bo ustrajal do konca. Vem, da je še kakšno leto nazaj govoril vzneseno o nekih dveh mandatih, ne, kar se z današnje perspektive to... se lahko temu smejimo. Ne? Lahko se smejimo temu. Ne. V bistvu se nekako tlakujejo pot Janeza Janši, da četrtič pride na oblast. Dobrodošli v novi epizodi Reporter podcasta. Z vami sva tokrat Silvester Šurla in Igor Kršinar. Na zadnje sva bila tukaj januarja, zdaj minilo skoraj mesec pa pol. V politiki se pa v tem času marsikaj zgodilo in se bo še. Ja, mi si bil tudi v Avstraliji. Kako je bilo v celini tam spodaj? Bi v bistvu ti je kaj žal, ker si se vrnil nazaj? Ja, v bistvu je to... čisto en drug svet. Ne. Tam je zdaj sicer poletje, ne. Tukaj je še zima, ki se poslavlja, ampak bil sem kar navdušen. Ne. Če ne bo kakšnih problemov z zdravjem, ne, pred leti pa če bil 10 let mlajši, bi mogoče kar tam ostal. Ne. Videl sem, da si se ogledal recimo tudi avstralski parlament, se pravi v bistvu mimo politike, brez politike tudi v Avstraliji nisi mogel. Ne? Ampak v čem je razlika med slovensko in avstralsko politiko? Ja, v bistvu v avstralski družbi, to je pač moj subjektivni pogled, ne? Bil sem tam en mesec, bistveno manjšo vlogo ima politika. Ne? Ljudje ni, stalno vsak dan ne bombardirajo s politiko tako kot v Sloveniji. Res je, bil sem v Canberri med drugim tudi, ne, kjer je sedež avstralskega parlamenta, zvezdnega, drugače je Avstralija razdeljena na 6 zvezdnih držav. Canberra je pa umetno narejena prestolnica, ne, ker se v preteklosti dva rivala, dva največja avstralska mesta, Sydney in Melbourne, nista mogla dogovoriti, katera bo prestolnica, potem pa so naredili nekje v sredi v državi Novi Južni Wales, to prestolnico s parlamentom, zveznimi in vsemi zveznimi institucijami in glavnimi ustanovami. Zanimiva država, glavno vprašal si, v čem je razlika. V Avstraliji so skopirali angleški westminsterski model, a ne? Tam imajo poslansko zbornico in pa senat, a ne? Na čelu države je še vedno kralj, a ne? Kralj Karl, ki ima v Avstraliji svojega guvernerja. Parlament ima poslansko zbornico, kjer so poslanci, imajo mandat samo 3 leta, ne, in senatorji, ki imajo mandat 6 let. Trenutno je na oblasti laboristična vlada, Anthony Albanese, v njem je tudi ministrica slovenskega rodu, Tanja Pliberšek. Ni prvič ministrica, bila je že prej tudi v prejšnjih vladah, trenutno pa je zadolžena za področje okolja in vode. Drugače pa Avstralija bistveno lahko rečem, da je malo bolj urejena država, kot je Slovenija. Sistem malo bolj funkcionira, ljudje imajo višji standard, ne? Delavce plačajo dobro, ne? Tudi s tistimi Slovenci, s katerimi sem govoril, ne? So vsi bolj kot nezadovoljni. Ne? Bistveno več zaslužijo, kakor bi v Sloveniji. Vsi so se nekako integrirali v to avstralsko družbo, ker avstralska družba temelji na imigraciji, ampak imajo stroko določene kvote, ne, za določene poklice, ki jih pač rabijo. Ne, in vsi ti Slovenci, s katerimi se govoril, so rekli, da gredo v Slovenijo samo še na počitnice, da bodo tam ostali. Ne. Je pa v bistvu tam je bolj toplo, ne? Tudi takrat, ko je zima, ni prave zime. Ne? Je pa to ena ogromna država, kontinenta, ne? Ima več časovnih pasov, tudi različna podnebja, ne? Katerim je bolj všeč toplo, gre v Queensland, v Brisbane, pa na Gold Coast, kjer je tudi zelo močna slovenska skupnost. Drugač pa najbolj evropsko mesto v Avstraliji pa Melbourne. Ne? Je posebna prestolnica je pa Sydney. Sydney pa
metropolitansko mesto, je pa tudi, tam je pa tudi zelo drago, ki je tudi najbolj turistično oblegano. Ampak, da ne bom preveč govoril o tej Avstraliji, jaz sem za aktualno številko reporterja napisal daljšo reportažo, objavljenih tudi veliko fotografij. A ne? Naslov je boljša verzija Amerike. Res je. To najbrž vse pove, se pravi, bil si tudi v ZDA in si videl, kako tam ljudje živijo, ne, in v bistvu Avstralija... Definitivno, ne, v Avstraliji pač delavce zaposlene zelo dobro plačajo, ne. Tudi recimo v Ameriki, ko greš na okrog po gostilnah, recimo kar naprej težijo z temi napitninami, ne. V Avstraliji tega ni, ne. Se tu sprašval, zakaj tega ni, jaz sem rekel, ja, zato, ki imajo vsi dobre plače, ne. In, jih napitnine ne ponižujejo. Ja, na nek način res. Ampak bo dovolj o tej Avstraliji, a ne, več v tiskani izdaji reporterja. Mi dva greva na slovensko notranjo politiko. V tem času, ko mene ni bilo, se je kar nekaj dogajalo, ampak tako, če človek gleda z distance, se vedno vrtijo iste zgodbe, isti ljudje nastopajo. Sedaj, po tisti aferi Litijska, o kateri so govorila v prejšnji epizodi, konec januarja. Ta zgodba se je nekako pripeljala do konca. Dobili smo novo pravosodno ministrico Andrejo Katič, ampak sedaj sledi izbira kongres. Novega predsednika SD-ja. Kongres bo 13. aprila. Kdo so glavni kandidati in ti misliš, kdo bo na koncu izvoljen? To v bistvu... je težko karkoli predvideti v tej stranki. Ne? Stvar je zaenkrat takšna, ne? Da dal je soglasje, najprej bilo je evidentiranih 23 kandidatov, zdaj iščejo soglasja, zaenkrat so dali soglasje ajdovski župan, Beočanin, dal naj bi ga Jani Prednik. Ne? To je šef poslanske skupine. Naprej je pa zdaj vprašanje. Zdaj, Matjaž Han recimo ustraja, da ne bi kandidiral, čeprav v bistvu on dejansko, ko bi rekel, v tem trenutku je on tisti, bi rekel, glavni vlečni konj te stranke. On je najbolj priljubljen minister, ne? Ne samo stranke, ampak tudi vlade. Torej, Tanja Fajon se definitivno umika in ne bo kandidirala. Tanja Fajon se definitivno umika in ne bo kandidirala. Potem je recimo v igri bil tudi Jevšek, kot neke vrste nadomestek za Matjaža Hana, ampak zdaj v zadnjem zadnja novica je, da menda ne bo kandidiral. Bi ti špekuliral, bi si upal napovedati, kdo bo na koncu izvoljen aprila za predsednika SD-ja? Ja, zelo težko je v bistvu to špekulirati. Ne, lahko pa povemo v bistvu, čem je ključen problem. Ne. Oni morajo v bistvu najti nekoga, ki je prvič dovolj javno prepoznaven, drugič morajo najti nekoga, ki je del vlade, ali pa da recimo vstopi v vlado. Mal nenavadno bi bilo, če bi bil izvoljen za predsednika stranke ajdovski župan Beočanin, ki ga širna Slovenija ne pozna. Za koalicijo tudi ne bi bilo najbolje, če je izvoljen Jani Prednik, ker je vodja poslanske skupine, zelo kritičen, ne bi vstopil vlado, bi pa jo je pa večkrat pripravljen kritizirati. Se pravi, ostanejo Han, Jevšek in Katičeva. Zdaj, ena opcija je tudi potem Milan Brglez, ki bi lahko potem, če bi bil izvoljen za predsednika stranke lahko postal zunanji minister, vendar v tem primeru bi se Tanja Fajon vrnila v parlament ali pa bi šla za veleposlanico kam. Gledal se te zadnje raziskave javnega mnenja, SD-ju podpora po tej aferi Litijska padla. Spet je padla, ampak zdaj spet narašča. Zdaj se pobira, ampak najbolj to zaradi to, ker je stranka ima neko razvejeno mrežo, ker to je neka tradicionalna stranka, ni to stranka novih obrazov, ima neko stalno podporo, ne glede na to, kaj dela. No, treba, tukaj bi se malo pozoril, recimo decembra je padla podpora Novi Sloveniji zaradi tiste afere Dars. Aha. In potem se je Nova Slovenija v enem mesecu, dveh mesecih pobrala in jaz mislim, da se bo podobno zgodilo tudi pri SD-ju. Torej, ni ogroženo poslansko mesto eno ali dveh v Evropskem parlamentu. Vemo, da bodo volitve Evropski parlament začetku junija.
stranke se že intenzivno pripravljajo na to? Ja, jaz mislim, da eno mesto bodo dobili. Mislim, da je zelo, zelo bi bil presenečen, če ga ne bi. A nosilec liste v SD je že določen? Ni še določen, neuradno se govori o Matjažu Nemcu. Uh-huh. Potem je še Milan Brglez, ki ne bi bil na zadnje mesto. S tem, da je treba povedati, da je Milan Brglez pred petimi leti s preferenčnimi glasovi prehitel dva kandidata pred sabo in jim prišel v Evropski parlament. Kaj pa pri ostalih strankah? SDS? Pri SDS-u so kandidati znani, to je pravzaprav edina stranka, ki je že predstavila svoje kandidate. Uh-huh. Tam se ocenjuje, da bi lahko oni dobili štiri poslance, ker jim je tudi pred petimi leti za nekaj malo zmanjkalo. Ker Sloveniji pripada po novem 9 poslanskih mest. Sloveniji pripada 9 poslancev, eden bo verjetno iz Nove Slovenije, Gibanje Svoboda si lahko nadeja 2. Pa ima Gibanje Svoboda kot največja parlamentarna stranka že kandidate? Nima jih, ne bi imela konec meseca. Neuradno se pa ve, da naj bi kandidirala sedanja poslanca. Je pa vprašanje, ali bosta nosilca, če bo kdo. Joveva in Klement Grošelj, ki sta v bistvu bila poslanca LMŠ. Tako je. Tam bi bila sigurno zelo zanimiva kandidatka, predsednica državnega zbora Urška Krakočar Zupančič, ampak je ona sama povedala, da zaradi osebnih razlogov, ne, ima namreč 2 majhna otroka, ne more kandidirati. A je kakšna možnost, da pride v Evropski parlament kakšen outsider? Med outsideri je najbolj zanimiv Vladimir Prebilič, ki je presenetil že na evropskih volitvah. Ankete so mu takrat kazale, tam nekje 2%, na koncih je dobil 10%. Uh-huh. Jaz mislim, da se zna tukaj ponoviti ta zgodba. On je zelo spreten retorik, zelo, zelo veliko znanja ima na področju mednarodne in varnostne politike. In jaz pričakujem, da bo on izvoljen. Ne glede na to, da je zdaj trenutno ankete stranki Vesna kaže slabo, seveda stranki kaže slabo, drugo je pa Prebilič. Problem evropskih volitev je vedno bila volilna udeležba. Največ bo tudi tokrat nizka, okrog 30%, vedno, ali še manj. Ali še manj. Bila je, trikrat je bila 18%, na enkrat je bila 14%. Vendar evropske volitve so pomembne, ne? Sveda. Ne samo, da so nek umestni čas pokažejo za domač političen parket, ampak tudi za evropsko politiko. Tudi za evropsko politiko. V Bruslju se odločajo o pomembnih stvareh. Ne? Tako je, ja. Bistvo skoraj, jaz mislim, da vem, da 80% slovenske zakonodaje pravzaprav je implementacija evropske zakonodaje. Jaz se sploh ne predstavljam, da Slovenija ne bila članica Evropske unije, pa NATO. Ne. Mi bi bili, glede na to, kakšen kaos je v državi, ne, koliko je afer in škandalov, mi bi bili slabši kot Srbija. No, že to moramo se zavedati, da imamo evro, ki ga imajo vse države okoli nas, razen Mačarske seveda, da imamo prosti prehod mej, ok, zdaj tu pa tam zaradi te migrantske krize zaprejo malo mejo tam recimo med Avstrijo in Slovenijo, ampak drugače imamo mi normalno prehodno mejo. Ne. Mi se lahko gibamo svobodno vse do Norveške, mi se lahko zaposlimo kjerkoli v Evropi, se lahko preselimo kamorkoli v Evropo. Ne, ta ekonomski vidik je gotovo zelo pomemben, ne, tudi za slovensko gospodarstvo, ne samo za posameznike. Tako, tudi, ne. Ja. Ampak pri vsej teh evropskih volitev me pa vseeno preseneča dost visoka podpora in SDS. Ne, glede na to, da pač tam bosta ponovno kandidirala sedanja poslanca, ne, Romana Tomc in Mina Zver, ker ti si že večkrat pisal, SDS nekako napol sedi v tej Evropski ljudski stranki, napol pa sledi Fidesu in ja, konzervativcem. Se pravi, Fidesu treba povedati, to je Orbanova stranka. Ne? Ker v bistvu ta Romana Tomc je nekako bolj v tem zadnjem mandatu izvajala politiko Fidesa, glasovala, a ne, po navodilih Fidesa, a ne, ne pa tudi zdaj ne podpira recimo špicen kandidatke Ursule von der Leyen. Ja, SDS v bistvu je... A bo SDS sploh še v tej Evropski ljudski stranki ali bo šla po poti Fidesa? Predsednik SDS Janez Janša je v nekem intervjuju za bruselski portal Voice of Europe izjavil, da v primeru, če bo Evropska ljudska stranka vztrajala pri koaliciji z socialisti in liberalci, da bo SDS zapustila to druščino, ne? Najbrž se bo v tem primeru pridružila evropskim konzervativcem, kamor želi tudi, kamor ne bi vstopil tudi Orban, kar pomeni, da v bistvu se bo
glede na evropske razmere deklarirala za v bistvu skrajno desno stranko. Evropski konzervativci so v bistvu skrajna desna stranka, podobno, še bolj skrajni so pa identitarci. Vsaj maske bodo na nek način padle, a ne? Ker do zdaj je bilo znano, pač, da Janša skos sedel na dveh stolih, a ne? Da je imal bi po ljudski stranki, potem po teh konzervativcih, a ne? Kar na te evropski ravni. A ne? Ker tudi glede do Rusije, a ne? Janša je osebni prijatelj Orbana, ki prijateljuje z Putinom. A ne? In Janša pa na poziciji pro-ukrajinskih. Mislim, da vem, kako gre to skupaj. Ja, gre skupaj z Poljaki, ki so v bistvu tudi pro-ukrajinski oziroma proti-putinovski. Vem, samo na Poljskem se je na zadnjih volitvah politična slika obrnila. Tako je, ja. Tam niso več na oblasti ti skrajni desni konzervativci, so bili poraženi, prišel je na oblast Donald Tusk, ne? Ja. Ki prej je bil predsednik Evropskega sveta. A ne? Ja, in je Poljska šla po neki drugi poti, zdaj gre. Zdaj me pa zanima, kakšen vpliv bodo imele evropske volitve, torej rezultat v Sloveniji, na domačo politično sceno. Vemo, da je zelo turbulentno stanje, da se Golobova vlada večinoma v zadnjih dveh letih, ko je na oblasti, ukvarja sama sabo, da se govori že dlje časa o nekakšni zamenjavi tudi na vrhu vlade. Vemo, da Robert Golob je zdaj zamenjal celo serijo nekih ljudi v kabinetu, v stranki. A ne? Kaj bo to pomenilo za domačo politiko? Seveda, v bistvu stranke se bodo na teh volitvah izmerile. Bo pa zelo pomembno, koliko glasov bodo dobile oziroma koliko evropskih poslancev bodo dobile koalicijske stranke. Sprijaznili so se že s tem, da bo pač zmagal SDS, to je pač tradicionalno, da na evropskih volitvah pač zmaguje desnica, ker pač pride več. Torej, če nižja volilna udeležba ima več možnosti desnica. Absolutno, zato ker so bolj volivci bolj disciplinirani. Zdaj, seveda, za Gibanje Svoboda bi bil poraz, če bodo dobili manj kot dva poslanca. Problem za koalicijo pa bo, če recimo SD ne bo dobila poslanca. Potem bi lahko to povzročilo, ne vem, neke turbulence in bi se okrepila tisto krilo, ki zahteva odhod iz vlade. Veliko se dogaja v zadnje tedne v Levici, a ne? Na ravni Miha Kordiš, vemo, da zdaj se dogajajo neki stopi stranka, ali ta Levica lahko sploh dobi poslanca v Evropski parlament? Zelo težko verjetno, je pa možno, ker bo se prag znižal in ga lahko dosežejo, zlasti, če bo recimo nižja volilna udeležba, je pa vprašanje, ali bodo volivci Levice šli na volitve. Pa bo Levica ostala v Golobovi vladi? Mislim, da za Levico ni problem, da Levica bo ostala v Golobovi vladi. Na vse zadnje se v bistvu Levica dosti bolje razume z Golobom kot recimo SD. Tukaj je v bistvu glavni problem SD. Tisto dogajanje tam, če se komu porodi ideja, da gre SD ven iz koalicije, bo to v bistvu začetek konca te vlade. Vendar le, Gibanje Svoboda ima še vedno 40 glasov v parlamentu, to, ki jih nikoli ni imela Drnovškova LDS. Kar pomeni, da bo zadeva ustrajala do konca, do leta 2016, zelo verjetno. Tudi Golob ne namerava odstopiti, če bi recimo on odstopil, odšel, pa bi ga zamenil do drug, bi sledila nevarnost razpada te skupine. Potem je se vse poslanske skupine Gibanja Svoboda. Tako. Bi se lahko razletela. Zdaj se je govorilo o zamenjavi šefa poslanske skupine, Boruta Sajovca. Ja. Bo do tega prišlo ali ne bo prišlo do tega? Ni izključeno, da ne bi to prišlo pozneje. Pač vis mislim, da je tu bilo neko testiranje, ne, ki ga premijer naredi, ki ga naredil tudi v primeru, ko je šlo za razrešitev, oziroma predlog razrešitve predsednice državnega zbora, ne, ko so nekako preverjali, koliko ljudi bi to podprlo, na koncu se je v bistvu predsednica disciplinirala. Ampak vlada ima in isto verjetno je mišljeno tudi z vode vlada Golobova ima zelo nizko podporo v javnosti, ne? Zdaj, ko sem gledal, ne, dobrih 20% ljudi je samo še podpira, ne? Kar na nek način upravičeno, ne? Ker pričakovanja so bila velika, imajo ogromno večino in bi lahko speljali kakšne reforme, ne? In vrtijo se v začaranem krogu, sam pogledamo področje zdravstva, že 10 tednov traja
zdravniška stavka, stavka sindikata Fides, temu še kar ne videti konca. Na koncu nastradajo, zaradi te stavke najbolj pacienti. Kam bo šla ta barka? A ne? Zdaj ti praviš, Golob ne bo odstopil. Kaj pa, če se njemu kar naenkrat poči no, film? No, seveda, on je... Ne? Jaz tega ne bi izključil tako. Tudi, on je tudi nepredvidljiv, ne? Ja. Ampak... Kolikor kaže, ne, kolikor se spogovarjam z ljudmi, ki ga poznajo, pravijo, da je on dost trmas, da bo ustrajal do konca. Vem, da je še kakšno leto nazaj govoril zneseno o nekih dveh mandatih, ne, kar se z današnje perspektive to... Se lahko temu smejimo. Ne? Lahko se smejimo temu. Ne? Ker v bistvu je zelo nevarno, da, da v bistvu ne samo, da ne bo tega mandata ampak da pravzaprav tudi te koalicija ne bo več vladala po naslednjih volitvah. Ampak z vsem tem kaosom, ki vlada med koalicijskimi strankami in na vladi, ne? V bistvu se nekako tlakujejo pod Janezu Janši, da četrtič pride na oblast. Ta teden, konec tedna je napovedan na kongresnem trgu protikorupcijsko zborovanje, ko se zjutraj vozva v službo, vidva ob cesti plakate, ne? Mm-hmm. Na njih je upodobljen Robert Golob in zraven je beseda na veliko dovolj. Tako, in jaz, kakor sledim po Facebooku, so zelo že organizirane skupine avtobusov, prevozov iz različnih krajev Slovenije, tako da zna biti zelo veliko ljudi na tem zborovanju. Uh-huh. Seveda, pripeljanih od drugih krajev Slovenije. SDS uh-huh. ima ogromno članov. Če bi vse pripeljali, ne, bi bilo tam 30 tisoč ljudi. Uh-huh. Moramo ob tem povedati, da Janša je bil že trikrat na oblasti. A ne? Trikrat je imel priložnost izpeljati kakšne ključne reforme. Pa jih ni naredil. Vedno se je zgovarjal na manjše koalicijske partnerje, imel koalicijsko vlado. Zakaj bi bilo četrtič kaj drugače? Ja, pa tudi konec koncev treba je povedati, da je Janša že leta gradi na antikomunizmu oziroma na popravi krivic žrtvam komunizma, ko je pa sam na oblasti, pa tega ne naredi. Zato, ker mu tudi ne paše, da bi to naredil, ker je to pač njegovo orodje za volitve. V bistvu se na nek način... Če gledava za nazaj, ne, ko so te pač vlade bile, poveža s temi sporednimi omrežji, z nekaterimi ljudmi, so takšni drugačni korupcijski škandali, ti plenilci, tako imenovani, a ne, še naprej molzejo državo, a ne, plenijo javni denar. Tudi v času Janševih vlad. Ne. Seveda, ker vlade se minjajo, plenilci postajajo isti. Ja. To je zelo žalostno, ne? Ker na koncu kot volilec pregleda to ponudbo, pa se vpraša, a ne, ali je sploh alternativa. Ne? Ker vsi, ko pridejo na oblast, a ne, vsak govori pač, da bo drugačen, a ne, oblast jih spridi. Pa naj bodo to levi ali pa desni. Ali novi ali pa stari obrazi. Ja. Tako da ta Slovenija je res zakleta. Ne? In potem, če bo ta vlada ostala do leta 2026, ko so redne volitve, a ne, kaj lahko pričakujemo? Kaj lahko pričakujemo? Kaj misliš ti, da se bo, kakšen scenarij se bo odvil? A bomo spet nek nov obraz? Problem teh novih obrazov je to, da so se že izčrpali. Tudi strici iz ozadja niso več prepričani v nove obraze. Bodo verjetno raje stavili na kakšnega starega, ne? Če se bo, bi rekel, skonsolidirala SD, bo verjetno to SD. Gibanje Svoboda, bomo videli, kaj bo s tem. Če ne bo kaj novega pa obraza, z Anžetom Logarjem? Z Anžetom Logarjem se recimo dogovarjala za intervju in ne zmore poguma niti, da bi mi odgovoril, kdaj bi mi podal intervju. Iz tega sklepam, da v bistvu je vprašanje, ali ima spok to poguma, da naredi nekaj velikega, recimo stranko, pred volitvami. Ali se pa mogoče še vedno boji Janše. Ali pa se skupaj počne z Janšo. Velika enigma. Ali je to igra ali ni igra. Nekateri pravijo, da ni igra, nekateri pravijo, da je igra. Jaz sem še zmeraj prepričan, da je igra, a ne? Samo ne gre po načrtih, ker izhodišče je bilo pač, da Anže Logar pridobi tiste glasove na sredini, ki jih Janševa SDS, ki se je radikalizirala, ne more dobiti. Ampak zdaj, kot kažejo te raziskave,
se ta potencijalna Logarjeva stranka bolj zajeda volilno telo Janeza Janše in Nove Slovenije. In zato tudi Janez Janša ni več navdušen na njegovo stranko, ker vsa glas za Anžeta Logarja je glas, ki ga Janez Janša izgubi. Neki ga pridobi. Torej, kot pravi on, on je odvzeta nedodana vrednost. Zan, seveda. Za Slovenijo pa mogoče res dodana. No, s tem bova končala današnji podcast. Vsem, ki nas spremljate, hvala za pozornost in vidimo se kmalu.